Danes smo dali prvi del odgovora na to situacijo, je pa samo prvi korak do našega končnega cilja. Ena tekma manj, še vedno smo v Evropi, bo pa borba najsprostna in tega se dobro zavedamo, tako da veselje ja, pretirano pa sigurno nekaj nas čaka že jutri delo za pripravo na tekmo proti Krki. Yeah.